Spoštovane gledalke in gledalci, novinarke in novinarji, podpredsednik vlade, minister za gospodarski razvoj in tehnologijo Zdravko Počivalšek, minister za infrastrukturo Jernej Vrtovec, minister za notranje zadeve Aleš Hojs, ekipa UKOM-a, gospe tolmački za slovenski znakovni jezik, sodelavci v moji ekipi, državljanke in državljani. Lepo pozdravljeni na novinarski konferenci o izzivih COVID-19. Danes novinarsko konferenco izjemoma začenjamo nekoliko drugače, z ukrepi sproščanja, ki jih je včeraj dogovorila in na dopisni seji potrdila vlada, da bi ustrezno odgovorila na stiske in potrebe državljanov, zaposlenih, delodajalcev in njihovih združenj. Vlada je morala tehtati in iskati kompromise med različnimi dejstvi, zato je pri tem upoštevala tako dogajanja in pričakovan nadaljni potek in razvoj epidemije v Evropski uniji in na širšem evropskem kontinentu, razmere v neposredni soseščini pri nas, še posebej pa trenutno stanje v naših bolnišnicah. Da bi lahko ukrepe uresničili, se vlada še posebej zahvaljuje direktorjem bolnišnic in vsemu zdravstvenemu osebju in predstavnikom gospodarstva, ki so se odzvali vabilom na posvetovanju v soboto in svetovalni skupini Ministrstva za zdravje, ki se je udeležila pogovora s predsednikom vlade včeraj pozno popoldan pred zasedanjem vlade. Odločitev ni bila lahka, vsi niso zadovoljni, a odločitev je bila po oceni vlade mogoča in potrebno jo je bilo sprejeti. Vlada ceni nekatere pozive, ki so jih posamezna združenja že poslala posameznim članicam zbornic, v katerih apelirajo na dosledno spoštovanje ukrepov v vseh dejavnostih, ki se bodo ponovno odprle jutri. Vlada verjame, da bo celoten današnji dan posvečen pripravam, da bi jutri v vseh sproščenih panogah lahko zagotovili potrebno varnost vsem uporabnikom, kupcem in odjemalcem, pa tudi vsem ponudnikom storitev in blaga. Novinarsko konferenco pa zdaj nadaljujemo z zadnjimi epidemiološkimi podatki. Včeraj je bilo opravljenih 1679 testiranj, potrjenih je bilo 431 novih okužb. Delež pozitivnih testov je znašal 25,67%, kar je slabi 2% točki manj kot v nedeljo pred enim tednom. V nedeljo je bilo sicer odkritih 49 okužb manj kot pred enim tednom. V soboto, dan prej, je bilo opravljenih 2648 testiranj, potrjenih je bilo 830 okužb. Delež pozitivnih primerov je znašal 31,3%. Tudi v soboto je bilo odkritih manj okužb kot prejšnjo soboto in sicer kar 200 manj. Delež pozitivnih testov je bil sicer prejšnjo soboto nižji, 27,5%, a je bilo opravljenih skoraj 1100 testiranj več kot minulo soboto. Število novo odkritih primerov je še vedno visoko. Epidemija se še ne umirja. A primerjava med tem in preteklim vikendom vseeno daje upanje, da se razmere počasi izboljšujejo. Vse, kar se tiče števila novo okuženih. Glede na število novih okužb po občinah na včerajšnji dan, danes najbolj izstopa Črnomelj, kjer so potrdili kar 34 novih okužb. 32 potrjenih okužb je bilo potrjenih med stanovalci oziroma oskrbovanci tamkajšnjega doma za starejše. V Ljubljani je bilo okužb le 35, v Mariboru 40, v ostalih občinah je bilo okužb občutno manj. Poglejmo si zdaj nekaj grafov, tako kot to običajno storimo vsakič posebej. 14-dnevno število potrjenih primerov na 100 tisoč prebivalcev pokaže, da je še vedno najslabše epidemiološko stanje v posavski regiji, takoj za njo je Pomurska in jugovzhodna Slovenija. Najboljše pa so spodnje, osrednje Slovenska, kjer so razmere najboljše, Goriška, Obalno-Kraška in Gorenjska. Vse imajo na 14 dni manj kot 800 okuženih. Na naslednjem grafu pa vidimo potem 7-dnevno incidenco. Tole, kar je signirano z rumeno, govori o tem, koliko okužb imamo v 7 dneh, povprečno na 100 tisoč prebivalcev. Osrednja slovenska regija ima 356, Gorenjska 395, Goriška 368 in Obalno-Kraška 349. To so bila dejstva, ki smo jih upoštevali pri sprejemanju
odločitev na vladi. Poglejmo še stanje v slovenskih bolnišnicah. Naslednji graf, prosim. Takole sta videti zadnja dva dneva. 13. je bilo več sprejemov, tudi več odpustov in zelo malo smrti, kot vidite v tem sivem stolpcu. In še zadnji stolpec, ki govori o včerajšnjem dnevu, govori, da je bilo vsega tega potem še manj. No, tukaj pa imamo pregled, koliko bolniških postelj imamo zasedenih, modri stolpec, 1112 postelj je bilo zasedenih včeraj, dan predtem 1114, dan predtem pa le 1083. Ko pa gre za intenzivne oddelke, imamo danes 208 zasedenih postelj, dan predtem, oziroma včeraj smo imeli 208, v soboto smo imeli 201, v petek pa 193. In še skupno število bolnikov. Včeraj 1320, dan predtem 5 manj. In še razlika v intenzivnih posteljah, torej včeraj 7 več kot v soboto. Tako, mislim, da so to vsi grafi. Včeraj je bilo v bolnišnice sprejetih 80 novih pacijentov, iz bolnišnice je bilo skupaj odpuščenih 48 COVID pacijentov, v soboto pa 52, kar pomeni, da je bilo čez vikend odpusta skoraj 100 ljudi. Skupaj je sicer bolniško oskrbo v nedeljo potrebovalo 1320 pacijentov, kar je 5 več kot v soboto in kar 44 več kot v petek. In kot rečeno, intenzivno nego je včeraj potrebovalo 208 pacijentov, kar pomeni 7 več kot v soboto. Včeraj smo žal ponovno zabeležili tudi smrti. V bolnišnicah je umrlo 27 oseb, v domovih za starejše 17, skupaj torej 44. V soboto je bilo smrti nekoliko manj, 22. Vsem svojcem in bližnjim izrekam iskreno sožalje. V domovih za starejše je na novo ozdravljenih 23 stanovalcev in 48 zaposlenih. Od tega je kar 42 zdravstvenih delavcev. Na novo okuženih pa je 40 stanovalcev in 13 zaposlenih, od tega 8 zdravstvenih delavcev. Kot že rečeno, je kar 32 okuž med stanovalci, včeraj zabeleženih v domu za starejše v Črnomlju. Besedo pa sedaj predajam prvemu gostu, podpredsedniku vlade, ministru za gospodarski razvoj in tehnologijo, Zdravku Počivalšku. Gospod minister, izvolite. Lepo pozdravljeni predstavniki medijev in vsi ostali, ki nas spremljate preko zaslonov. Vlada se je konec tedna na eni strani seznanila s stanjem kapacitet in rezerv v zdravstvenem sistemu, na drugi strani pa s stanjem v gospodarstvu. Odločili smo se, da ob zelo strogih pogojih dovolimo izvajanje nekaterih dejavnosti ter zaostrimo inšpekcijski nadzor in kaznovanje morebitnih kršiteljev. To je dobra novica in pomemben korak v smeri ponovnega zakona našega gospodarstva in delovnih mest. Pozitivno je tudi to, da industrije ne bomo ustavljali, saj do sedaj ni predstavljala perečega vira okužb. Odgovornost industrijskih subjektov pa je, da z doslednim upoštevanjem ukrepov še naprej zagotavlja varne pogoje dela. Zadovoljstvom sporočam, da se bodo od jutrišnjega dne pa vse do 23. decembra obstoječim izjemam, ki jim je že dovoljeno obratovanje, pridružile še nekatere druge dejavnosti. Z dopolnitvijo odloka se v vseh statističnih regijah dodatno sproščajo cvetličarne, avtopralnice in kemične čistilnice. Dovoljuje se tudi izvajanje higijenske nege, razne dejavnosti salonov za nego telesa in dejavnosti pirsinga, tetoviranja in podobnih postopkov.
Dovoljeno pa je tudi upravljanje vseh finančnih storitev. Le v določenih statističnih regijah, v katerih je epidemiološka slika boljša, to so Osrednje Slovenska, Goriška, Obalno-Kraška in Gorenjska, pa se dovoljuje tudi odprtje prodajaln, ki v pretežni meri prodajajo oblačila in obutev, ter prodajo oblačil in obutve v prodajalnah, ki v pretežni meri prodajajo živila, blago za osebno nego in čiščenje, vključno s prodajo kmetij. Pri tem poudarjamo, da pomerjanje oblačil in obutve ni dovoljeno. Odprte so lahko tudi prodajalne, ki v pretežni meri prodajajo športno opremo, ter prodajalne z motornimi vozili. Naš poglavitni cilj je še vedno zajeziti širjenje epidemije v Sloveniji. Sproščanje zajezitvenih ukrepov ne pomeni, da smo to nalogo že opravili in da je epidemija za nami. Sproščanje ukrepov naj bo spodbuda vsem izvajalcem in uporabnikom teh dejavnosti, da strogo spoštujejo pravila in usmeritve, tako NIJZ-ja kot Ministrstva za zdravje. Epidemiološka slika je namreč še vedno zaskrbljujoča. Zato vse državljane pozivam k zmanjšanju števila in intenzivnosti stikov, delodajalce k zagotovitvi varnih pogojev dela in upoštevanju vseh higienskih priporočil, delavce pa k njihovemu spoštovanju in upoštevanju. Držite distanco, nosite masko, razkužujte si roke, pogosto prezračite prostor, naložite si aplikacijo Ostani zdrav in prijavite se za cepljenje proti COVID-u. To je 6 malih, a pomembnih korakov, ki jih lahko naredite za varovanje vašega zdravja in zdravja vseh vaših okoli vas. Verjamem, da lahko zajezimo epidemijo in se vrnemo v normalnost, po kateri vsi hrepenimo. Zdaj je čas, da pokažemo, da ukrepi niso sami sebi namen, in da jih zmoremo strogo spoštovati tudi v praksi. Spoštovanjem ukrepov pokažemo zaupanje vanje, zaupanjem pa voljo, da se vrnemo k življenju, ki smo ga poznali v začetku tega leta. Na mizi imamo enostaven recept, iz katerega lahko ustvarimo nekaj dobrega in od katerega imamo lahko vsi korist. Predvsem pa mirnejše praznike in lepši začetek novega leta. Leta, ki nam lahko prinese boljšo epidemiološko sliko in pozitivizem. In ne pozabimo, vsaka sprememba se začne pri posamezniku, zato pazite nase in na vse okoli vas. Hvala lepa.